Samo trenutek, otroci, takoj bom z vami. Evo, že hitim. Opa, ja kaj pa je to? Čeveljček. Zelo lep, ampak meni žal premajhen. Le čigav bi bil lahko ta čeveljček. Pa kako lepa obleka, pa buča, metla, čarobna palčka. Se mi že svita. Danes je na vrsti pravljica bratov Grimm z naslovom Pepelka. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tej čudoviti pravljici. Pa še ura tiktaka. Slišite? In kmalu bo 12. Pepelka. Nekoč je živela prijazna, ljubka deklica, ki je bilo ime Pepelka. Ko je bila še čisto majhna, je umrla mama in njen oče se je na novo poročil. Nova žena je imela 2 udobnih hčeri, ki sta s Pepelko ravnali kot služkinjo. Nekega jutra je nekdo potrkal na vrata njihove hiše. Pepelka jih je odprla in na pragu je stal eleganten sel. Izročil ji je zlato ovojnico. Drevi bo v gradu velik ples. Princ praznuje rojstni dan, je dejal. Vsa dekleta iz kraljestva so povabljena. Vabilo gotovo ni zate, je vzkliknila starejša sestra in Pepelki iztrgala pismo iz rok. Ampak sel je rekel, da so povabljena vsa dekleta, je ugovarjal Pepelkin oče. Seveda lahko gre tudi ona, mu je pritrdila mačeha. Še prej pa mora opraviti vse svoje naloge. Ampak naj se Pepelka še tako trudila, dela ni in ni hotelo biti konec. Zato so poskrbele mačeha in polsestri. Zlikaj mi obleko, počeši mi lase, nalakiraj mi nohte, prinesi mi ogrlico. Sta se privoščljivo hihitali polsestri. Ali še vedno nisi končala? Domišljavo sta se ji rogali in se nato brez nje odpeljali na ples. In uboga Pepelka je sama sedela ob kaminu. Želim si, da bi tudi jaz imela lepo obleko in bi lahko spoznala princa, je vzdihnila. Takrat pa je sobo napolnila bleščeča svetloba in prikazala se je vila. Obriši si solze, Pepelka, je dejala. Tvoja dobra vila sem in kar nekaj stvari morava opraviti. Pojdi na vrt in mi prinesi največjo bučo, kar jih boš našla, je prosila Pepelko. Čira, čara, vila je zamahnila s čarobno paličico in buča se je spremenila v imenitno kočijo. Nato je vila na travniku poiskala 4 bele miške in podgano. Čira, čara, in spremenile so se v 4 bele konje in elegantnega kočijaža. Zdaj pa še ti, Pepelka, je rekla vila. Čira, čara. In Pepelkina preprosta obleka se je spremenila v obleko iz mehke svile, njeni copati pa so postali stekleni čeveljci. Toda bodi previdna, je rekla vila.
Točno ob polnoči, ko bo ura v stolpu zadnjič odbila, bo čarovnije konec in vse bo izginilo. Ko je Pepelka stopila v plesno dvorano, so se prav vsi gostje obrnili k njej, tudi princ. Tako jo je prosil za ples. Pepelkini polsestri sta jo zavistno gledali, kako sta plesala. Čez čas pa se je od nekod zaslišalo globoko donenje. Bam, bam. Bila je ura v stolpu. Pepelka se je spomnila Vilinjinega svarila. Vedela je, da bo čarovnije vsak čas konec. Oprosti mi, je rekla princu, ampak zdaj moram oditi. Princ je stekel za njo, vendar je bilo žal prepozno. Našel je samo stekleni čeveljček, ki ga je izgubila med tekom. Naslednji dan se je princ s čeveljčkom odpravil iskat čudovito deklico. Vsako dekle iz kraljestva naj si ga pomiri, je ukazal. Dekleta so si druga za drugo poskusila obuti čeveljc, vendar nobeni ni bil prav. In slednjič je prišel do Pepelkine hiše. Čeveljček sta si skušali najprej pomeriti polsestri, vendar zaman. Zakaj pa ga ne bi poskusila obuti še Pepelka, je tedaj pogumno predlagal oče. Princ je tudi njej pomeril čeveljc in nataknil ji ga je brez težav. Prav ti je, je vzkliknil. Mojega iskanja je konec. Se boš poročila z menoj? Pepelka je nemudoma privolila. Ampak saj Pepelke sploh ni bilo na plesu, je jezno zavpila mačeha. Takrat pa se je nenadoma prikazala dobra vila. Pepelkino obleko je še enkrat spremenila v čudovito plesno krilo. Zdaj ni bilo nobenega dvoma več. Pepelka je bila tisto dekle, ki jo je iskal princ. Pepelka in princ sta se poročila ter srečna in zadovoljna živela do konca svojih dni. Pepelkini polsestri pa sta si morali zdaj sami čistiti čevlje in likati oblačila in zato sta bili še bolj nezadovoljni kot prej. Čudovita pravljica, kaj ne, otroci? Sem pa zelo vesela, da smo našli deklico, ki je prav tale čeveljček. Super! Kot vedno vas vabim, da se mi pridružite v mojem knjižnem kotičku, kjer vas čaka že mnogo novih pravljic. Se že veselim, da jih boste lahko gledali. Adijo! Čao! Thank you.